podjetnik si od zjutraj, od 6 zjutraj pa do polnoči, vedno me razmišljaš, kaj si dobro naredil, kaj si slabo naredil, kaj bi lahko še boljš naredil in kam boš pripeljal to podjetje. Jaz bi rekel, da je bilo leta 2003 dva taka dejavnika, ki sta se zgodila takrat, izdal sem tvoj prvi produkt, ISL Light. Hkrati smo se pa takrat odločili, da se posvetimo malo bolj raziskovalnim projektom in smo se obrnili v Bruselj in tam začeli iskati posel. Če bi mogel izpostaviti, bi rekel Švica. V Švici naredimo veliko prometa, Japonska, potem pa jasno pa cela Evropa je zelo pomembna, vsi smo le v tem ekonomskem polu, pa Amerika. Amerika je le vodilna sila. Produktov je tukaj veliko, se pravi, eni produkti so zreli produkti, tako kot so produkti ISL, jih tržimo že zdaj 8. leto in so prisotni praktično v vseh državah sveta. Kar je prednost Slovencev je to, da smo bili na kulturnem prepihu v zadnjih par sto let, tako da poskušamo razumeti vso to raznolikost in poiskati neke skupne točke, ne glede pač s partnerjami, katerekoli države sodeluješ, pač da najdeš nekaj skupnega in temeljiš na skupnih točkah. Se pravi, samo področje IT-a, razvoj programske opreme temelji na kreativnem delu. Kreativno delo pa pomeni, da morajo biti ljudje predani temu, kar delajo, morajo verjeti v svoje delo in hkrati pač je to do neke mere tudi umetnost.